časi izteka, kdaj kaj nameravate zaključiti to preiskavo? No, mi imamo v marcu predvideno še zaslišanje prič. Na podlagi tega bomo potem dopolnili tudi končno poročilo. In zdaj trudimo se, da bi bilo pripravljeno do aprilske seje, koliko ne bo pač treba sklicati izredno sejo za potrditev tega poročila. Kaj se vam zdi pa glavni, mislim, je po vašem mnenju glavni dosežek te preiskave? No, glavni dosežki bodo zapisani v poročilu. Zdaj, en od glavnih je, da je tema bančne luknje še vedno živa. Kolikor te preiskovalne komisije ne bi bilo, bi danes iz vseh strani verjetno poslušali, pustite to je preteklost oziroma svojo prihodnost. Ne. Kljub temu pa ravno zaradi preiskovalne komisije danes še vedno se srečujemo z kriminalnimi dejanji in slabo bančno prakso, ki je pripeljala do bančne luknje. Še to mogoče, zakaj gospoda Šušteršiča danes ni bilo? Ne vem, se sem prebral nekaj pasosov iz njegovega dopisa. Da jaz upam, da ne gre tu za neko vztrajanje kar tako zaradi pač, ne vem, nerazumljivih razlogov. Upam, da je bila res poslovna zadržanost, ker ne bi rad, da se pač preiskovalna komisija poseže tudi po teh skrajnih ukrepih, kot so prevedli priče. Zdaj, do sedaj ni bilo potrebno tega napram bankirjem, težko si predstavljamo, no, da je bilo to potem treba napram nekdanjim politikom. Ampak tukaj veze s tem, da je prejšnji zaman čakal tukaj. Priče so večkrat čakale, kot veste, smo mi na preiskovalni komisiji zelo podrobno zasliševali priče. In zdaj, če je pač neka zadeva se zavlekla, pač mora priča počakati. Preiskovalna komisija ima na koncu koncev z ustavo določen mandat v 93. členu in verjamem, da vsi spoštujemo ustavo. Pač in je to, rekel, vsebina nad formo, torej če je ura določena ob tej uri, verjetno tudi na sodišču,